Blejski slikarski Extempore 2021 so organizatorji Atelje Bled uspešno spravili pod streho. Letos se nam je zadeva izšla, da rečem poenostavljeno. Prijavili se je sicer 71 ustvarjalcev, svoje dela jih je pa oddalo 68, kar se mi zdi, da je kar velik procent. Skupaj oddanih del je bilo pa 86. Mislim, da se je dogodek orang prijel in da bomo tudi v naslednjih letih imeli dober obisk in udeležbo. Med novostmi so bile elektronske prijave in nekaj več nagrad kot pretekla leta. Dobitnica nagrade Grand Prix Velike nagrade Bleda je Tetjana Donec za delo Varujmo naravo, rešimo čebele. To je moja prva nagrada, kjer sem dobila na Bledu. Sem bila zelo presenečena. To je zame stimul, da delam naprej in vem, da grem na pravi pot. Sem hotela dodati te slike, da mi pozabili o naravi. I narava za nas je vse. To je zrak, to je cvetje, to je naša hiša, to je živali, to je malenkosti taki, kjer so vsak dan mi vidim i čebelice in pikopalonice. To me zelo veseli. In bi rada prispevala za najboljšo ekologijo in za vse najboljše za nas. Likovna kritičarka Petra Vencel o delu strokovne žirije. Izjemen izbor, izjemen nabor motivov, pa tudi tematsko je bila letos razstava širše zastavljena kot v prejšnjih 5 letih. Namreč šlo je za več kategorij nagrad in s tem posledično tudi za toliko več različnih pristopov, kar je seveda komisiji naredilo nekaj sivih las, pa vendar ne toliko, da bi si skočili v lase, kaj ti potem jagodni izbor je bil, bi lahko rekli, kar soglasno potrjen. O različnih kategorijah je strokovna žirija podelila 13 nagrad. Pohvale strokovne žirije so prejeli Zdravko Purgar, Drago Hajdarovič in Dajana Čok. Nagrada Melite Volk za ilustracijo je šla v roke Branke Pirc. V kategoriji Prosta tema sta bila nagrajenca Ciril Krajger in Roman Veras. Nagradi za deli na temo Sreča sta prejela Luka Miklavžič in Andreja Srna. Nagrado v kategoriji Bled sta prejela Milivojka Cerar in Sergej Hahonin. Posebno priznanje žirije je dobila Alenka Anastante, nagrado za mladega ustvarjalca do 35 let pa Špela Jensterle. O njunih nagrajenih delih smo povprašali predstavnika dveh različnih generacij. Gospodična Andreja, najprej iskrene čestitke za to vašo sliko. Sodelovali ste na Extemporu pod temo Sreča. Kaj za vas pomeni sreča in kaj v bistvu v tej sliki ste želeli povedati? Ja, mislim, naslov moje slike je Vidiš jo v očeh, ne? Tako da ne, za me to pomeni, ne? Ko se nekomu malo oči lesketajo. To je v bistvu portret moje sestrične, ki v bistvu ne ve, da sem jo sploh naslikala, bi jo mogla še povedati. Ampak vedno je dobra volja, vedno je nasmejana in ne vem, ko pride, ne, se počutiš super, no, velike energije in to je nekaj v bistvu, je nekdo, ki ti polepša dan. No. Kaj vas je najbolj nagovorilo, da ste se odločili, da naslikate nekaj takega? Prosta tema je, ja, nažalost, je pa tema taka, ki prikazuje narodni razkol. Mislim, da živimo, Slovenci, zdaj prav v tem času, v času narodnega razkola, ker je velika žalost. In veste, to sliko sem jaz naslikal v, tako rekoč, v eni potezi, ker sem upam, ker je zgleda komisija tudi doživela, torej dal iz sebe ves tist gnev do situacije, ki vlada na žalost v Sloveniji. Skregan smo in to ni prav, požrl se bomo en drugega. In to je to. No, ampak kot neko protivtež temu ste pa ustvaril še eno sliko pod temo Sreča, ne?
Ja, tudi to sem stvaril, seveda, sej normalno, sej se ne bomo požrli, ampak ustvariti pa je treba to za kakšnejše rodove, da bi vedeli, kako smo bili razklani. Ne. Če bo slika, upam, še kaj ostala z tog časa za njih. Ne. Dol sem pa na temo sreča, to pa ja, tam sem pa, veste, sreča je pa ljubezen. Največja sreča je ljubezen. In to sem jaz naslikal, se pravi, ljubezen je sreča. Kaj je, ste videli, ležeči akt ženski, neko ozadje, pa izbruh sreče v kombinaciji. Tudi ti so, vse, obe slike sem naredil od švunga v enem dnevu in pol, spal sem eno uro, dve, mogoče vmes. Roman Veras in Andreja Srna o blejskem slikarskem ekstemporu. Zelo, ampak pozitivno presenečen. Prvič, odziv je neverjetno ogromno slikarjev. Ne pri nas, ne, ko organiziramo, jih pride 50, če se bliža 60, je pa že veliko. Res, da pride tudi iz vse Slovenije, kar je zelo pametno, zelo pohvalno in tudi tukaj. Ne, mislim, vse pohvale ekstemporu, upam, da bo drug let isto ali podobno, če ne bo nas vse skup zaribala ta presneta korona. Na temo ekstemporu ste vi sodelovali že večkrat, mogoče lahko kaj primerjate posamezna leta med seboj? Ja, sodelovala v bistvu že tretjič, sem dobila glavno nagrado na to prvem ekstemporu, ne, to bilo itak wow. Pak ja, ne vem, vsako leto so krasne slike, sem tak tekmovanje je kar hudo, ne. Ne vem, res, vsako leto je super pridati, videti stvari, kaj ljudje delajo. Na Bledu s svojimi deli sodelujejo slikarke in slikarji vseh generacij, kar navdušuje organizatorje. Predvsem smo veseli mladih. Letos jih je bilo 9, najmlajši je bil letnik 2003, tako da smo tega veseli. Moram pa reči, da so udeleženci eni tudi precej stari in da tudi ti enakovredno pač sodelujejo v dogodku. Razstavo del udeležencev letošnjega blejskega slikarskega ekstempora si lahko do 23. oktobra ogledate vsak dan med 15. in 18. uro v predverju festivalne dvorane Bled.